Kdo ne pozna zvitorepca, lakotnika in trdunje? Verjetno so redki tisti, ki niso vsaj slišali za dogodivščine legendarne stripovske trojice. Prvi izmed likov, zvitorepec, letos praznuje 70 let. Stripi Mikija Mustra, pionirja slovenskega stripa, avtorja ilustracij, animiranih filmov in skorajda ponarodelih oglasov, ostajajo še danes izjemno priljubljeni. Zdaj jih lahko prebiramo tudi v barvah. Na Ljubljanskem gradu pa so razstavljene barvne palete slovitega ustvarjalca, ki je bil v času življenja nagrajen z najvišjimi državnimi odlikovanji. Njegovo delo je brez dvoma brezčasno. Anja Naphuš. Že 70 let je prebrisan lisjak zvitorepec, najbolj slaven slovenski stripovski junak, del življenja otrok in odraslih. Tudi na razstavi Mikija Mustra, družine. Kdo pa je od njegovih junakov najbolj zabaven? Ta zvitorepec. Ja, skupaj jih preberemo, ja, tu pa tam. Pač različne knjigice, tudi stripe, med drugim seveda tudi Mikija Mustra. Na pustolovščine se je zvitorepec, ki se je boril na strani pravice in dobrega, podajal želvo Trdunjo in volkom Lakotnikom. Like je Muster ustvaril na podlagi domače ikonografije in jim dal človeške značaje. Lakotnik je najbolj priljubljen, zato ker je bil mal butast, ne, in je zmeri kakšno v špiču. In jaz sem se smejil noter, ker sem risal, sem se zabaval. Tudi pri filmih, pri meni so bile tele popularni, recimo viki, pa te figurce, ki sem jih risal, to so bile, ali so bile prisrčne, ali pa smešne. Jaz sem zmeri hotel ljudi zabavati. Meni osebno je najbolj všeč Trdunja. Ker? Ker počas razmisel vse in uprav pač svojo glavo. Jaz sem že prebral par takih, par njegovih knjig, ne pa kaj zelo veliko. Si prelistil kakšnega zvitorepca strip? Ja. Pa kdaj sem tudi malo prebral. Kaj ti je pa všeč na njih? To, da se ful hecajo. Miki Muster je prve stripe risal v času stalinizma. Njegov najbolj slaven stripovski junak, ki ga je, poleg njegovih pajdašev, risal več kot 20 leti, pa je nastal v času Informbiroja. Ko sem bil na akademiji, že drugo leto, sem dobil ponudbo za zvitorepca. Tudi stripov Slovenija ni imela. Mi smo čitali srbske pa hrvaške stripe, kar oni so, pa kupovali iz Amerike. Slovenci pa so bili pa ostri nasprotniki stripo in še potem, ko sem jo že začel delati, kakšno leto sem že je zvitorepec izhajal, so ga pa še enkrat prepovedali. Takrat je pa politika je ugotovila, da to kvari mladino in da to ni napredno, zato ker Rusi tega niso imeli. Potem so pa bravci zahtevali zvitorepca nazaj. Tako je ustvaril brezčasne junake, ki zabavajo generacije. Nekaj neverjetnega je, da ga v bistvu bere že tretja generacija in da zdajšnjih otrok ne moti to, da je pravzaprav določene stvari, da so v teh stripih že mečken zastarele. Ne? No, do tega zvitorepca je prišlo povsem nepričakovano. Menda naj bi urednik naročil strip od Walta Disneya iz Amerike, ampak ni prišel in potem je urednik rekel Mikiju Mustru, da je naredil en strip v slogu Disneya, ne, da bojo živali, pa pač da bojo slovenske živali. Ne. Miki Muster je najbolj izposojen slovenski stripovski avtor v mestni knjižnici Ljubljana, pove mladinska knjižničarka. V zadnjem letu je bilo izposojenih več kot 10.000 izvodov. Res impozantna številka, ne, visoka, tako da jih lahko postavimo ob bok po izposoji tujim, ne, najbolj znanim stripom. Te stripi so na naših policah v bistvu že 30-40 let, ne, in je v bistvu presenečenje, ne, da je to ta izposoja več ali manj zelo konstantna. Se pravi, da veliko generacij prebira njegove stripe. Vsaka nova generacija se navdušuje nad temi stripi. Takrat, ko je on začel, v 50-ih letih, se niso pisale naklade noter v knjige. Ne? In tako čez pavc se ocenjuje, da je Miki prodal nekje okrog 900.000 knjig v Sloveniji. Ne? Kaj je recept za uspeh? Če bi nekdo to pogruntal, bi zelo dobro zaslužil.
Te živalske like imajo strašno radi. Otroci imajo zmeri radi te like, ki so, je kakšna pustolovščina, potem je nekaj napetega, ne, in potem je še smešno. Ne. Ena od variant je mogoče, da ko stari starši in starši s takim veseljem otrokom razlagajo, ne, kaj so oni kot mladostniki počeli, brali in tako naprej, ne, in ko dobijo oni mustra v roko, da čutijo to, ne, kako je bilo to staršem, starem staršem všeč in se to prenese na njih. Zgleda, da so res take zabavne zgodbe, ki so pač brezčasovne. Ne. Jih lahko beremo kadarkoli. Takole pa nastajajo mustrovi stripi v barvah. Za enkrat je v barvah išlo 8 knjig, skupaj naj bi jih 17. Ilustrator in v tem primeru kolorist Uroš Hrovat pojasni, kako dolgotrajen je postopek barvanja. Poprečno od 1,5 do 3 ure sem porabil na eno stran. Specifično je to, da so materiali zelo stari in zelo raznoliki. Jaz lahko dobim materiale, ki so bili ne vem kolikokrat pretiskani in razliti, zaliti, črte zlepljene. Miki je barval samo naslovnice, ni pa barval stripov. Največji razlog je bil, da pač ni imel časa za to. In sta se enkrat srečala z Jožetom Tropcem, oba sta delala takrat za nedeljski dnevnik. In mu je Jože predlagal, da bi to pobarval. Ne? In muster je bil navdušen. Tako je like začela barvati tudi hči slikarja in umetnika Jožeta Tropca. Kar se osnovnih likov tiče, sta kolorizacijo sama določila že Jože in Miki. Ko pa sem naletela na kakšen nov lik, sem najprej preverila, obstaja kakšna Mikijeva originalna verzija kolorizacije. Če ni, sem sama pa svojo domišljijo uporabila, tako kot zdaj to počnem. Muster, akademski kipar, je pustil za sabo impozanten opus. Po nekaterih podatkih 5000 tabel stripa in 10 ur risanih filmov, ilustracije. Ni pa bil le pionir stripa, temveč tudi animacije. Ustvarjanje risank je bila njegova prva in velika želja. Čeprav je bilo delo za Volta Disneya nedosegljivo, je na domačih tleh izumljal postopke in tehnike animacije. Hvala Bogu, da ni šel, ker kaj bi bil v Ameriki? On bi se utopil med tistimi animatorji, brezimnimi, ne? Nihče ne bi vedel za njega, sicer bi, jasno, veliko bi delal, pa kvalitetne stvari bi delal, ampak noben ne bi vedel za njega. Ne? Hvala Bogu, da je ostal v Sloveniji takrat in da smo dobili Zvitorepca. Kasneje je animiral filme v Nemčiji. Legendarni so reklamni spoti. Sladkor, mleko in kakao. Del kolektivnega spomina pa so zagotovo tudi mustrovi cik-cak zajčki. Zajčki so hodili spat otroci v 80-ih in v začetku 90-ih let prejšnjega stoletja. Njihovi otroci, tudi pravnuk Mikija Mustra, nekaj desetletij kasneje takole občudujejo delo brezčasnega umetnika. Vsekakor je to, da zdaj srečujemo že četrto generacijo, ki bo brala detkove stripe nekaj čisto posebnega. Mi smo izredno veseli, da berejo stripe še vedno tako mladi, kot tudi najmlajši škrati. Mnogi se naučijo branja iz njegovih stripov in nekako se nam zdi, da dedek na nek poseben način s tem ostaja z nami. Muster je med drugim prejel Prešernovo nagrado za življenjsko delo, predsednik republike ga je odlikoval srebrnim redom za zasluge. Leta 2025 bo 100. obletnica njegovega rojstva. Miki Muster, hvala za lepše otroštvo. To je bil tednik, vidimo se spet prihodnji ponedeljek. Srečno!